Uporabnike sicer vabijo, da od ponedeljka 1. junija spet vstopijo v knjižnico, vendar pa, da knjige, ki jih želijo vrniti, ne nosijo s sabo, saj morajo te v karanteno. Kar pomeni, da knjige, ki jih vračajo, ne nosijo seboj v knjižnico, ampak jih pred obiskom same knjižnice odložijo v našem knjižničnem nabiralniku, zato da ohranimo tako imenovano umazano pot teh tako imenovanih okuženih knjig in pa potem, da resnično dobijo na dom knjigo, ki je varna. Hkrati velja tudi prošnja, da pred prihodom v knjižnico uporabniki knjige predhodno naročijo ali pa vsaj, da vstopijo s seznamom knjig, ki jih želijo. To že zdaj nekateri ljudje pridejo s seznamom pred knjižnico in moram reči, da doslej nikogar nismo zavrnili, tudi če je bilo teh knjig nekoliko več, smo se potrudili. Prosto sprehajanje po knjižnici, izbiranje knjig s polic namreč še nekaj časa ne bo možno. Po moji oceni, ko bomo knjižnico odprli za poletje, to se pravi od 1. julija naprej, bo, kar se tega tiče, vse približno tako, kot je nekoč bilo. Oziroma Podbrežnik je prepričan, da bo knjižnica šla še bolj na roke uporabnikom. Ta korona je prinesla nam eno zelo jasno sporočilo, da bomo mogli čim prej uvesti tako imenovano 24/7 dni izposojo. To načrtujeva skupaj z direktorjem knjižnice Novo mesto, kjer so prišli do podobnih spoznanj. Kaj pomeni izposoja 24 ur na dan, 7 dni v tednu? Preprosto, pred knjižnico naj bi namestili nekaj podobnega, kot je paketomat, torej knjigomat, kjer bodo uporabniki lahko nemoteno kadarkoli prevzeli naročene knjige. Tudi nam se je pogosto dogodilo, da so nekaterim pripravljene knjige ostale tam na odložišču, ker preprosto niso ujeli 7. ure zvečer. Tako da se pravi, ni vse, kar je bilo zdaj, da je nekaj narobe, tako kot vedno poslušamo, ampak smo prišli tudi do nekih novih spoznanj in pa do nekih novih rešitev, ki jih bomo implementirali v prihodnjem obdobju našega delovanja. In kakšne so bile bralne navade uporabnikov v času razglašene epidemije? Spomnimo, knjižnica Medvode bi morala tako rekoč čez noč, že v petek 13. marca zapreti vrata, pa so jih imeli ta dan še odprta. Ampak takrat so si ljudje naredili zalogo knjig. Tako da tisti dan ni bil zaman, kljub temu, da me je pravzaprav potem že nekaj dni kasneje celo poklicala zdravstvena inšpektorica. Namreč tisti dan smo imeli preko 500 izposoj. To je zelo veliko. Potem je bil ta marec, ko dejansko smo preko civilne zaščite samo nekaj paketov dostavili, tistih najbolj nujnih. Aprila meseca, nekje od Svete nedelje naprej, pa je začelo počasi rasti. In v tem trenutku, ko smo že praktično že skoraj 4 tedne delamo v 2 izmenah, kar pomeni od dopoldne in popoldne, smo prišli nekje na 70% izposoje, ki jo sicer imamo, kadar ni epidemije. Še več pa so uporabniki posegali po e-knjigah in izbor. Na eni strani pač to bolj lahko čtivo, in pa zelo zanimivo, Albert Camus se je spet pojavil s svojo kugo, se pravi, in pa tisto, kar se mi zdi zelo pomembno, e-knjige so kar nenadoma postale zanimive.